Dve jajci sta manj od štirih. Šest jajc pa je največ. To ti reporter Milan. Od krivice do resnice. Gospodje, Toti Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Danes, ko nastaja ta posnetek, je nedelja in danes je tukaj vrhunec festivala Stare Trte. Torej, danes je tukaj trgatev, velika množica ljudi, tudi župan in seveda številni pomembneži, kulturni program in predvsem občanke in občani. Pa bom kar tu malo pristopil, da vidim, kako so kaj navdušeni nad prireditvijo letos. Dober dan, Toti Milan, lahko malo zmotim. Dober gospa. Dan! Dravo! Dober dan, ja, kako se imate? Ja, kako pa je, ni lučno? Je, je. Glejte, kurjo kožo, pa kake, to so prireditve, to rabimo mi tu v mestu. Torej, uživate, vam je všeč? Ja, pa ni. Pa gledajte, pa to plesanje, folklora, pa pesem, pa jo, kako me to, pete me zasrbijo, vse to ti moj fonza, pa se noče zasukati. Kaj da nas zdaj tu po cesti plešan, kaj si zmešana? Če peš, cona, ni več avto. Vete, kaj jaz sem časih folklori hodila. Kom pa ste ti folklori hodila, tam haloza? Ja, vidmo smo plesali. Kaj vidmo, če ste imeli eno uro ježe do vidma? Ja, Slavko me s Fičekom tja cukno. Ma zdaj grede pa si ti cuknila, ja? Pa tam naše, se, na največji prireditvi tu smo, na največji trgatvi v Sloveniji pa vsega. Pa gospod Milan, kaj ste videli to te kraljice vinske? Ja, kako je to lučno. Tak mora zgledat vinska kraljica. Ne pa fon za zadnjič, ko si razlagal, da je to vse prepito. Nisem govoril za punce, so prepite. Vete kaj, jaz tak pogrešam take prireditve. Jaz imam trto v krvi, jaz ne odraščala v vinogradu praktično. Resno. Ki pa zdaj vi vinograd, meni, če je taki brek, da koza palco rabi. Ja, krok bajte smo mi. Gemaj ste, meli. Se to ni vino. Gemaj. Pa bol bi celi brek nor, ko ste to pili. Foter je Ana najno poroko prišel z mopedom pa z neko verižico iz trompetn golda, ker je mislil, da kbir mi greš. Da ja, to je bilo vse noro. Kak je vinograd? Vite, moj mož že z nekim sitnim nastavkom pride na tako preditev. Kaj ti sitni nastavek, če so trije grozdi, jaz drev, kaj hodimo, če so že pobrali na skrivaj. Moš na skrivaj najstarejše trte pobirati. Ja, pa sam veš, vročina je bila, pa so mogli prej, ne? Pa lahko bi kdo student prišel, pa bi pobrali tu na skrivaj. Veš, da so tržno smereš, tu prek. Sluh pa, glej, mi smo vsi tu brači, pa to. Jaz imam tak suhe lape, da je to zadnji stavek, ki ga vam povejo. Pa lačen sem. Ja, saj sem ma tu vsedla, pol. Glej, ne boš se več debelila na moj račun, sploh pa ne v nedeljo. Dovolj je bilo za ta mesec. Drugač pa je super. To je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo toti Milan od krivice do resnice. Kaj da greš plesa z mano, le? Ker toti v furtuhu me lepo gledaš, že celi cajt. Idi, ja, pa toti dve vrečki se bolj oglasita doma.